Kljub temu, da zimski čas običajno ravno ni naklonjen gradbenim delom, v Riko hišah dokazujejo, da vremenske razmere ne vplivajo na njihovo delo. Montaže v Franciji, Avstriji in Italiji potekajo nemoteno, projekti pa bodo kmalu dobili končno podobo. Te dni se je iz proizvodne hale v Ribnici odpremila druga Rikova vila, ki se postavlja na posestvu Le Bord v Franciji. Tamkaj se nahaja eno izmed najlepših in najbolj prestižnih golf rezortov v Evropi. Ja, to lahko rečem samo, da sem ponosen in vesel, da so Riko hiše delale do zadnjega dneva v letu in da so takoj druga gradnja znova začeli delati. Zato, ker smo dobili pomembno naročilo, tri vile na posestvu Le Bord. Lahko povem, da je to posestvo sestavlja 750 hektarov gozdov, golf igrišč, ki ga je ustanovil baron Bik. To je velik industrialec, ki je razvil žilete za enkratno uporabo BIC, se marsikrat vidimo na embalaži, multimilijarder. In ko je umrl, je to njegova družina prodala to posestvo angleškim developerjem. In mislim, da ta trenutek tam nastaja najprestižnejše naselje vil v Evropi. Vloženo bo milijarda evrov. Prvim trem lesenim vilam v velikosti 450 kvadratnih metrov bo prihodnje sledilo še najmanj 21 vil. Zaenkrat smo dobili naročilo 26 hiš, tri hiše bojo kot vzorčne, potem pa seveda pričakujemo, da bodo lahko že za znane kupce to prodali. Projekt je podoben kot projektu našemu v Angliji The Lakes, samo še bistveno večji, pomembnejši, prestižnejši. Podjetje Riko si je zaupanje investitorjev okrepilo tudi zaradi bogatih referenc, med katerimi stopa projekt The Lakes Bayou v Angliji in sodelovanje s Filipom Starkom. Seveda, nekaj so reference, nekaj pa neprestano delo, ne, pri pridobivanju novih kupcev. Če ne bi bili na pravem času, na pravem mestu, in to je bilo pred približno 7-8 leti, ko smo začeli z temi developerji sodelovati in jim neprestano ponujali podporo pri načrtovanju hiš, naše izkušnje pri gradnji hiš, če jih ne bi povabili kar nekega tudi sem na Škrabčevo domačijo, da so videli, kakšen odnos imamo do tradicije, do kulture, do kulturne dediščine, ker tam gre ravno za nekaj takega, ker veste, kako je Francija občutljiva za ta vprašanja, ne bi bilo seveda tega posla. In seveda sem ponosen tudi na moje sodelavce v Riko hišah. Vse gre ta trenutek pravočasno, vse je kvaliteta, zadovoljni so z nami, montaža poteka po vseh načrtih. Tako da si res obetam nova naročila, ne, in da bo ta projekt zelo uspešen.